Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji iz našega studija. V letu 2020 je naš prvi gost, prvi poslanec, pomurski poslanec, gospod Ferenc Horvat. Lepo pozdravljeni. Lep dober dan želim. Torej, nekako kot sem omenila, leto 2020, že smo zakorakali pošteno vanj. Kakšni so nekako mogoče tako za začetek vaši cilji, vaše želje za tekoče leto? Bom rekel, seveda, kot vsak človek si najprej želi zdravja, pa malo sreče tudi v svojem življenju, ker mislim, da je to zelo pomembno. Seveda, kar se pa dela tiče, pa imamo res ogromno ciljev. Tudi leto se je že zelo dinamično začelo, tako da dejansko bi želeli določene stvari, določene zakone, določene podzakonske akte tudi z svojim poslanskim kolegom, gospodom Žižejem, spremeniti v, bom rekel, da bi zaščita obeh avtohtonih narodnih skupnosti nekako dvignili na višjo raven. Jaz sem vesel, da smo se z vlado dejansko že dogovorili za določene projekte, med ostalimi tudi, da se nadaljuje, bom rekel, financiranje za ustanovitev gospodarske osnove za obe avtohtoni narodni skupnosti. In mislim, da je še kar nekaj takšnih odprtih vprašanj, vedno aktualnih, vedno prihajajo nova, ljudje nas vedno poiščejo z kakšno rešitvijo, tako da leto 2020 mislim, da bo zelo dinamično, bo tudi politično zelo pestro in seveda bomo poskušali pač tiste probleme, izzive, s katerimi se bomo srečavali, pač sproti reševati. Prej sva se pogovarjala nekako, poslanci ne počivate, aktivni ste bili, ste že po praznikih, aktivni ste bili pred prazniki. Takrat ste tudi nekako potrdili novo kohezijsko ministrico, gospo Angeliko Mlinar. Kakšni so nekako vaši občutki oziroma kako ste takrat spremljali to samo glasovanje, samo nekako izvolitev, samo potrditev? Mi sva dejansko z italijanskim kolegom imela srečanje z ministrico, ki je bila takrat še kandidatka za ministrico. Dogovorili smo se za določeno sodelovanje. Moram povedati, da do sedaj na Svrku nismo imeli, bom rekel, veliko posluha za tiste projekte, ki bi jih želeli obe avtohtoni narodni skupnosti uresničiti. Z gospo Mlinar smo se na to temo pogovarjali. Mislim, da smo zadeve dorekli, vsaj na tem nivoju, kot se je dalo. Zato smo jo tudi podprla in seveda zdaj pričakujemo, da se ti projekti, predvsem, ki se nanašajo za naslednjo finančno perspektivo, temu primerno tudi nekako uresničijo. Vedno glasnejše so nekako govorice, oziroma kako komentirate mnenje nekaterih, da naj bi se v naslednjih tednih nekako pokazalo, ali se lahko zgodi, ne vem, oblikovanje nove vlade? Poglejte, manjšinska vlada ima verjetno težko nalogo, oziroma ima vedno težko nalogo, saj dejansko, kot sami tudi vedno poudarijo, nimajo dovolj glasov za potrebno večino. Seveda opozicija, takošna kakošna je, pa je vedno naloga pa je opozicije, da poskuša pač po svojih močeh vlado, ki je na oblasti, pač nekako, bom rekel, rušiti tak grdo po domače rečeno, tako da nekako jaz predvidevam, da se bo to tudi v naslednjih tednih dogajalo. Ali bo pa vlada zbrala dovolj, bom rekel, glasov in dovolj podpore, to pa je seveda predvsem stvar predsednika vlade in njegove ožje ekipe. Nekako z novim letom, z 1. januarjem, se je bruto minimalna plača dvignila, zvišala, vendar pa mogoče na prvi pogled ni vse tako odlično, lepo, kot se sliši, bo je naj bi, oziroma naj bi zaradi izgube nekaterih teh socialnih transferjev bili, ne vem, družinski proračuni še nižji, kot so bili prej. Kakšno je vaše mnenje, oziroma kakšno je sploh mnenje o tem, da se je nekako ta plača zvišala? Je to dobro ali so nekako neke luknje oziroma neke pasti mogoče za tem? To je vprašanje, o katerem bi se lahko verjetno pogovarjala več ure in verjetno ne bi prišla do konca in verjetno niti ne bi imela istih zaključkov. Mene recimo v teh vprašanjih v državnem zboru najbolj moti to, da bom rekel, tudi med vladnimi strankami in opozicijskimi strankami ni nekega konsenza. Jaz vseeno mislim, da v takšnih vprašanjih, ko se gre dejansko za socialne transferje, ki so merljivi s številkami, torej mislim, da bi tu morali vseeno izoblikovati neko strokovno mnenje, katere bi potem dobila politično podporo in potem pač dejansko tisto bilo uveljavljeno in sprejeto v državnem zboru. Pri vseh treh glasovanjih je najtežje to, da dejansko so, bom rekel, vsi razlagajo zadeve po svoje
In zelo težko je ugotoviti, katere so, bom rekel, pravilne razlage. Seveda, more biti nepravilne naše odločitve, pa se potem dejansko pokažejo v vsakdanjem življenju, kot ste jih tudi omenili. Jaz menim, da je nasploh, bom rekel, da so plače v Sloveniji, predvsem tisti, ki imajo minimalno plačo in določenih, tisti, bom rekel, ki imajo plačo po 1000 evrov, mislim, da so zelo nizke plače. Predvsem, če pogledamo, kako se je življenje v preteklih 10-20 letih podražilo. Tudi, če sami pogledamo, samo bom rekel, če gremo v trgovino ali od elektrike naprej, torej vse je postalo veliko dražje, torej se je dejansko, bom rekel, znesek, ki ga dobimo na tekoči račun, se je razvrednotilo. In predvsem tu v Prekmurju, ravno včeraj sem gledal te nove statistične podatke, ki kažejo na to, da so naše občine, bom rekel, med najslabše razvitimi. Ljudje pač odhajajo ravno zaradi teh nizkih plač, ker v Ljubljani tudi velikokrat, še vedno bom rekel, velikokrat na Prekmurje gledajo predvsem kot na bazen s poceni delovno silo. In tega bazena dejansko več ni, ker mogoče so bili naši predniki, takrat so še, bom rekel, sprejeli to odločitev, oziroma niti niso mogoče imeli druge odločitve, da so šli delati za minimalno plačo ali še celo za manj časih. Zdaj, ko se pa je svet odprl in se dejansko možnosti, bližina Avstrije in tudi druge možnosti, dejansko lahko po celem svetu gremo delati, pa seveda smo se tudi Prekmurci nekako, bom rekel, spostavili in odhajamo v tujino delati. In to mislim, da je naša največja, bom rekel, kako bi rekel, napaka vsakršne slovenske vlade, ki v preteklosti ni, tudi v preteklosti ni, bom rekel, namenila dovolj pozornosti za to, da se podeželje, ne da se razvija, da se vsaj ohrani na nivoju kot je, ker mislim, da se podeželje zaostaja. Dejansko je vse manj interesantnih, zanimivih, bom rekel, projektov, zanimivih del, ki bi ljudje nekako tu zadržali in pač ljudje, mladi kakršni so, seveda pač grejo za dobrimi rešitvami, za dobrimi možnostmi, za lažjim preživetjem in nekaj, če pogledam za 10, 20, 30 let naprej, potem sem kar malo skeptičen, kaj se bo z, bom rekel, podeželjem v Sloveniji zgodilo. In seveda to podeželje je eno najbolj kritičnih točk, tudi kar se Prekmurja tiče, ker sicer imamo Lendavo in Mursko Soboto seveda kot neke vrste center in podcenter. Drugo pa je večina ljudi vseeno živi na podeželju, tako da, bom rekel, nisem optimističen in jaz v vsakršnem vseh razgovorih od predsednikom vlade z ministri vedno nekako poudarjam tudi v državnem zboru, da Slovenija mora spremeniti politiko predvsem do podeželja. Na Mađarskem to mislim, da delajo veliko bolje, ker poskušajo ljudi zadržati na podeželju. Vem, da je to sicer zelo težko, ampak če ne bomo tega poskusili, potem nam tudi uspet ne more. Mogoče, če ste omenili Mađarsko, na kakšen način pa Mađarska mogoče zadržuje oziroma kakšne subvencije, kako pomaga ljudem na podeželju, da nekako ostanejo, da ne odhajajo večja mesta ali kot je pri nas recimo tudi celo v tujino? Ja, na Mađarskem je seveda tudi problem. Veliko ljudi se jih odseli v tujino, seveda, ker tam so plače, bom rekel, še nekoliko nižje kot pri nas. Čeprav v gospodarstvu tudi mislim, da so če tam približno na podobni ravni kot je pri nas je javna uprava še vedno, bom rekel, so zaslužki v javni upravi, oziroma plače še vedno više kot na Mađarskem. Mađarska vlada pa veliko sredstva namenja, bom rekel, občinam za razvoj cest, za razvoj infrastrukture, poskušajo razvijati javni prevoz, bom rekel, dejansko tudi vemo, na podeželjih so velikokrat še vedno, bom rekel, večje družine, kot mogoče v mestih podpira družine, ki imajo 3-4 otrok, da so dejansko, bom rekel, kot poklicne mame, bom tako rekel. Torej različne, bom rekel, politične, gospodarske, socialne prijeme poskušajo uvesti, ki nekako poudarjajo pomen družine in s tem tudi nekako poudarjajo pomen tega, da človek ostane pri svojih koreninah, da se nekako to podeželje ne prazni še naprej. Če se zdaj nekako dotakne, prej ste omenili, da mađarska država mogoče več denarja namenja občinam, nekako zdaj pri nas vse zadeve premikajo naprej in kot kaže, bomo le dobili pokrajine. Menite, da je to korak v dobro smer, oziroma kakšno je sploh vaše mnenje o ustanovitvi pokrajin? Bo potem mogoče lažje tudi, ne vem, podeželje razvijati, če bodo nekako občine oziroma pač pokrajine imele več neke besede, več nekih moči, če tako lahko rečem? Jaz nisem prepričan, da bomo pokrajine dobili, čisto iskreno rečeno, ker mislim, da smo to temo, oziroma so tudi v preteklosti že v poslanskih vrstah velikokrat načenjali, ampak čim bliže so prišli dogovoru, tem bolj se vedno, bom rekel, oddaljevali od nekega konsenza. Pokrajine so vedno zanimivo vprašanje.
Če bi bile primerno ustanovljene in tudi, bom rekel, primerno umeščene v ta naš sistem, potem mislim, da so dobrodošle in koristne. Če pa ne, potem pa bodo dejansko še povečali dejansko strošek javne uprave v državi, povečali bodo še administracijo, ki je že zdaj v Sloveniji previsoka, tako da je predvsem, ali bodo če so pokrajine potrebne, mislim, da ni vprašanje, bi bile potrebne, vendar le v primeru, če bodo dejansko dobile tisto vlogo, ki bi jo morali imeti. Sami vidimo, da mislim, da imamo v Sloveniji preveč občin. Seveda bo vsak župan rekel, da je bila takrat, ko so se odločili prebivalci za samostojno občino, da so sprejeli dobro odločitev in celo s tem se strinjam, ker verjetno se določene občine ne bi tako razvijale, kot bi se lahko razvijale, oziroma ne razvijale, če bi bile recimo v sklopu veliko večjih občin. Ampak dejansko pa ugotavljamo, da neki nivo povezovanja pa je tudi potrebno. Nažalost, tu v Prekmurju, če pogledamo v preteklosti, tudi pri različnih projektih, evropskih projektih, tudi župani se niso, bom rekel, najboljše odrezali, kar se povezovanja tiče, tako da tega smo imeli tudi veliko problemov. Tako da, če bi nakratko rekel, pokrajine ja, ampak samo v kontekstu, ki dejansko prinaša napredek, ki prinaša neko, bom rekel, vrsto pomoč občinam in ljudem, ki na tem področju živijo, nikakor pa ne povečanje administracije. Ker že zdaj, kot ste sami dejali, vidimo, da se včasih pri nekih projektih 27 pomurskih županov težko najde nekako skupen jezik oziroma neko tisto skupno rešitev. Se strinjam z vami in mislim, da je, ko govorimo o Prekmurju, da bom rekel, mogoče nismo toliko konkurenčni zotraj Slovenije, malce smo tudi sami krivi, ker tudi v teh globalnih projektih, ki bi bili morali biti vse enako pomembni, bi včasih mogoče kakšen od županov tudi moral stopiti kakšen korak nazaj, da bi potem našel tisti pravi konsens. Morda je ravno iz tega vidika bi lahko bila, bom rekel, neka vrsta ustanovitev pokrajin, ki bi imele, bom rekel, več glasu, če smem tako reči, na regionalnem nivoju, potem bi verjetno iz političnega vidika lahko določene stvari lažje speljali, ampak kot sem že povedal, pač v primernem kontekstu. Prej smo se pogovarjala o minimalni plači, leto se pa nekako bodo začele veljati tudi nekatere spremembe na področju urejene trga dela, med tudi zvišanje minimalnega zneska denarnega nadomestila. Kakšno je vaše mnenje o tem? Je potrebno, je še vedno premalo, prenisko? Na to vprašanje bi lahko podal podoben odgovor, kot sem ga tudi prej povedal. Tu bom rekel, različni strokovnjaki pač razlagajo te zadeve zelo različno. Moje osnovno stališče je, da je v Sloveniji delo še vedno premalo cenjeno, preveč pa je, bom rekel, teh socialnih transferjev in ne govorim to za tiste, ki dejansko ne morejo delati, ampak mislim, da, bom rekel, sistem dopušča kar veliko, bom rekel, možnosti za to, da ki se želijo s tem sistemom izkoristiti oziroma ga okoristiti, da tudi to počnejo. Mene je kar presenetilo, ko sem zadnjič nekje prebral podatek, da sedaj, ko je v Sloveniji dejansko rekordna nezaposlenost, da je število tisti, ki prejemajo socialne transferje, mislim, da okoli 5%. Meni te dve številki, bom rekel, nekako ne gresta skupaj, tako da mislim, da bi ta sistem dejansko morali tudi bolj prevetriti in verjetno tisti, ki dejansko so sposobni delati, ampak so brezposelni, mogoče vključiti v kakšna javna dela ali podobno in potem bi se verjetno tudi število tistih, ki, bom rekel, se malo izogibajo delu, da se bom tako fino izrazil, bi se verjetno tudi zmanjšalo. Sem pa absolutno za to, da bi bilo potrebno sredstva predvsem tam, kjer so, bom rekel, majhni otroki, kjer so v socialni stiski, kjer živijo in tudi predvsem starejšim, ki dejansko z zelo nizkimi pokojninami zelo težko preživljajo. Mislim, da bi pa tam bilo potrebno sredstva povečati, torej so potrebne spremembe. Nekako, če se dotaknemo še malo lokalnega dogajanja, mislim, da lanskega novembra je nekako na vašo pobudo tudi zaživel oziroma je omogočen izvoz na izvozu Pince. Do zdaj je bilo tam samo, mislim, da za policijo in interventna vozila, oziroma vzdrževalce cest. Zakaj se vam je zdelo pomembno, da je nekako ta izvoz zaživi tudi za pač lokalni promet? Po eni strani mislim, da ni bilo logično, da bom rekel, človek državo ne more zapustiti oziroma državo ne more vstopiti na svoji stični točki. Veliko prebivalcev se je na to pritoževalo. Tudi sam, ko sem prijavil z Budimpešte, sem imel večkrat, bom rekel, željo, da bi že v Pincah šel dol, pa potem nisem upal, ker policija pa je bila velikokrat, bom rekel, na mejnem prehodu in je dejansko te stvari tudi nadzirala, včasih tudi nekoga kaznovala. In se mi je zdela, bom rekel, čisto
bom rekel, zelo praktična, pragmatična odločitev, ki dejansko nobenih finančnih sredstev ne terja, ampak smo se z ljudmi iz Darsa pač povezali, se dogovorili in hvala Bogu, da se, bom rekel, zadeve uredile. Mogoče se ne zdite, vem, kako to pomembno, ampak velika zadeva, mislim, da je vedno dobro, če lahko, bom rekel, tudi kot neke vrste del javne uprave, ker Dars je tudi neke tudi potem z njimi za neke, bom rekel, konkretne in majhne korake dogovorimo in seveda se pogovarjamo potem pa tudi naprej. Prej sva se pogovarjala pred začetkom nekako, da imate veliko dela, ne samo nekako na državni ravni, tudi na lokalni. Katere so mogoče tiste stvari, oziroma kaj se trenutno najbolj zauzemate, ne vem, na dvojezičnem območju, kaj je potrebno urediti, ne vem, kje sodelujete z ljudmi, katere so še tiste, ne vem, težave, ki nekako potrebujejo največ časa? V letu 2020 tudi načrtujemo kar, bom rekel, veliko projektov, veliko programov in začetek leta je, bom rekel, vedno primeren čas in tudi pravi čas za to, da poskušamo, bom rekel, te projekte, koliko se da tu uskladiti, že, bom rekel, datumsko, ker tudi če datumi niso pravilno izbrani, se zna potem zgoditi kakšna napako, zama je mogoče v enem terminu preveč prireditev, v druge pa je potem malo premalo. Na Mađarskem so zdaj recimo ravno odprti razpisi za društva in za določene pač subjekte, ki dolujejo na tem področju, torej se usklajujemo s temi zadevami. Ogromno je, bom rekel, prireditev tudi v Karpatskem bazenu, kjer smo dejansko več ali manj tudi pobrateni, oziroma imamo navado, da hodimo drug drugim. Tako da je, jaz pa poskušam, bom rekel, tudi kot poslanec imeti vedno odprto pisarno, torej k meni se lahko ljudje kadarkoli najavijo, se včasih slišimo po telefonu. Lani sem tudi prvič organiziral en forum, tudi letos nameravam tega tudi početi, ker meni je zelo pomembno, da bom nekaj dobim tisti feedback od ljudi, kar so tiste vprašanje, kar so tiste želje, ki jih dejansko zanimajo, kjer jim lahko pomagamo. Seveda pa želimo nasploh, bom rekel, to družbeno, družavno življenje, ki nekako pelje k krepitvi skupnosti, nekako še bolj zaživeti tudi v letu 2020. Po drugi strani pa tudi zame je zelo pomembno, da dejansko poskušamo to naše delovanje vedno nekako usmeriti tako, da nas tudi, bom rekel, tisti, ki niso pripadniki mađarske narodnosti, da nas poznajo in po možnosti celo simpatizirajo z nami, ker mislim, da je to v tako kulturnem in verskem življenju v Prekmurju, ki je, bom rekel, zelo pestro, da je to osnova za, bom rekel, mirno sožitje, da drug drugega spoznavamo in drug drugega spoštujemo. Razpisi, mislim, da so razpisi mađarske države na področju gospodarstva, turizma in kmetijstva, so se v minulih letih zelo dobro prijeli med pri nas v Sloveniji. Kako je v prihodnosti? Je boljše tega, kaj se lahko ljudje še obetajo? Jaz sem bil zelo vesel, da se je bila na lani na razpis prijavilo rekordno število, bom rekel, prijavljenih. Tega nismo pričakovali niti mi. Torej, kar pomeni, da dejansko potrjuje ta dejansko dve stvari. Prvo, da ljudje potrebujejo takšne razpise, torej tisti, ki želijo se ukvarjati predvsem s kmetijstvom, ker več kot 3/4 razpisov oziroma prijavljenih je bilo na področju kmetijstva. To pomeni, da ljudje še želijo delati, to jim je treba to omogočiti in zato smo tudi nekako z ministrstvom za zunanje zadeve na Mađarskem, ki je za to področje pristojno, nekako dogovorili, da se ta projekt nadaljuje tudi v letošnjem letu. Lansko leto, ker sem že omenil, je bilo dejansko več prijavljenih, kot so bila sredstva na razpolago. Zato smo se nekako uspeli na izvedbeni ravni dogovoriti, da tisti, ki so imeli dober projekt, vendar sredstev je že zmanjkalo, bodo ta sredstva prejeli v prvi polovici letošnjega leta, torej se ne bodo na novo rabili prijavljati, kar mislim, da je pametna pa racionalna odločitev, ker bom rekel, tudi njim prihranimo delo, pa tudi bom rekel našemu zavodu, ki se s temi sredstvi upravlja. Po drugi strani pa bi letos želeli že izvesti tudi, bom rekel, kakšne srednjeročne projekte, tudi mogoče malo bolj tematske projekte, ker mislim, da je bila ta prva faza zelo pomembna z tega vidika, ker smo ogromnim družinam pomagali, pa posameznikom. Sedaj bi pa želeli stopiti, bom rekel, en korak naprej, ko bom rekel kot skupnost, kot taka, ne samo kot posameznik imeli iz tega kakšne koristi. Zato upam, da bomo uspeli najti primerne projekte, ki bodo strani mađarske države finansirane, kjer bo tudi, bom rekel, investitor dodal svoja sredstva in naj bi se s tem povečala tudi privlačnost Prekmurja in pa seveda tudi število zaposlenih naj bi se povečalo. Kot sva se prej pogovarjala,
pa tudi verjetno gledam to, da je veliko teh razpisov ravno za kmetijstvo, potem tudi posledično ohranjanje podeželja, ostajanje ljudi doma na podeželju. Seveda, ker dejansko mislim, da Prekmurje ima danosti, ki jih, bom rekel, v Sloveniji drugje nimajo. In kakorkoli gledam, v preteklosti je bila, bom rekel, kmetijstvo je bilo vedno tisto, ki je nekako izstopalo. In seveda živimo v drugih časih. Kmetijstvo je tudi, bom rekel, ni samo obdelovanje zemlje v narekovaju samo, ker vemo, da je to zelo težko delo že samo po sebi, ampak človek tu mora biti dejansko že na pol, tudi bom rekel, nekdo, ki se spozna na birokracijo, na administracijo in druge zadeve. Torej nekako poskušamo tistim mladim, ki želijo se s tem ukvarjati. Rekel sem mlade, ker tisti, ki so verjetno v mojih srednjih letih ali pa že starejši, bodo verjetno s tem delom nadaljevali, dokler jim bo to zdravje dopuščalo. Predvsem pa želimo tudi mlade motivirati nekako tako, da bi, bom rekel, prevzeli, bom rekel, te kmetijske gospodarstva, ker velikokrat, bom rekel, tudi ni naslednikov, ki bi s tem delom nadaljevali, tako da želimo, bom rekel, naše sodelovanje v tudi tej smeri razširiti, kar pa je še v lendavskem koncu predvsem pomembno, ampak tudi na celotnem narodnostno mešanem meču pa tudi vprašanje, bom rekel, vinogradništva. Ne? Ker če pogledamo vse manje tega, vse manje zainteresiranih, tako da bi tudi razmišljamo, da bi v več korakih, bom rekel, prišli do tega, da bi prišli do nekega enotnega odkupa grozja, torej vsekakor potrebujemo eno, bom rekel, osrednjo vinsko klet, če smem temu tako reči. In jaz sem prepričan, če bi ljudje imeli vizijo, bi imeli, bom rekel, scenarij, kjer bi videli, bom rekel, svoj delež, da pač oddajo in za to dobijo pošteno plačeno, potem verjamem, da bi se tudi več mladih odločalo za to, da se z kmetijstvom živinorejo ali, bom rekel, z vinarstvom tudi ukvarja. Mogoče še vprašanje za konec. Prej smo se pogovarjali o tem, da tudi, ne vem, 27 pomurskih županov težko najde skupen jezik. Kako pa je z vami pomurskimi poslanci, glede na to, da nekako različne politične pripadnosti zagovarjate, kako, ko gre za Pomurje, veste stopiti skupaj, veste se dogovoriti, sodelovati? Jaz mislim, da ko se je šlo za Pomurje, da smo se uspeli vedno dogovoriti in se pogovoriti, mislim, da je sodelovanje med nami korektno, dobro, torej ni nekih osebnih zamer, če smem temu tako reči. Seveda, ko se pa to prelevi na strankarski nivo, potem se pa znajo, predvsem bom rekel, tisti, ki so v strankarskih krogih zainteresirani, seveda imajo različna stališča, različna mnenja, ampak jaz mislim, da v tem dobrem letu pa povod, kar tudi sem sam poslanec, ko je šlo za, bom rekel, za vprašanje Prekmurja, smo vedno stopili skupaj. Prav, gospod Horvat, najlepša hvala vam za obisk v našem studiu. Hvala tudi vam. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.